Sem z Ambrožem govorila 1 uro pred evtanazijo. Sva po Skypu govorila. In on je imel en tak srečen izraz na obrazu, ki ga ni imel že odkar je po zadnji operaciji. Pa je točno vedel, da bojo čez dobro uro bojo prišli. Žaluješ vedno, lahko v kakršnikoli obliki pa tako naprej, ampak pri tem žalovanju imaš pa samo v mislih, ampak se je pa rešil. Tako razmišljata o evtanaziji, za katero se je pred 1,5 leta odločil njun sin. Starši Ambroža Bajca Lapajneta, ki je živel na Nizozemskem, smo se pogovarjali na Krvavcu, njegovem najljubšem kraju v Sloveniji. Zato pa dostikrat prideva sem, se usedeva, malo občutek, da sva z njim. Priznani operni pevec z mednarodno kariero je študiral na konservatoriju v Amsterdamu in se je po zaključenem magisteriju tam z dolgoletnim partnerjem tudi ustalil. Matjaž Matošec je moževo odločitev za prostovoljno končanje življenja razumel. Seveda je neozdravljiva bolezen življenjskega partnerja nekaj globok, bolečega in dramatičnega. Je bila pa sama evtanazija za naju oba dragocena možnost, tako da sem Ambroža pri njegovi odločitvi za evtanazijo popolnoma podpiral. Ambrož, če ne bi bil evtaniziran, bi umrl mogoče par dni kasneje ali pa kakšen teden kasneje. Več ni imel vse. Smrt je bila neizbežna, vprašanje je bilo samo, kakšna bo. Ambrožu so možganski tumor prvič diagnosticirali spomladi leta 2014. Prvo operacijo, ki so jo opravili na Nizozemskem, je objavil na spletu. Tako je postala tudi v strokovnih krogih prava senzacija. Po nasvetu zdravnika se je Ambrož odločil za operacijo pri zavesti, saj tako kirurg lahko natančno vedel, do katere točke lahko odstrani bolezensko tkivo. Njegovo petje med operacijo so nenehno primerjali z izvirnikom. Na tej točki je kirurg vedel, da se mora ustaviti. In samo leva stran jezika mi je tako trzala in šla tako nazaj, da nisem sploh mogel več obvladovati jezika. Pa sem rekel, to je zdaj to smo vedeli, da se bo zgodilo mogoče in to je zdaj to in sem hotel nehati peti. In nisem mogel nehati, ker je on nadzoroval tudi moj larynx in mojo prepono. Biopsija odstranjenega tkiva je potem pokazala zametke glioblastoma multiforme, kar je najagresivnejša oblika možganskega tumorja, pri kateri se preživetje običajno mer v mesecih. In zato je operaciji sledilo potem zdravljenje z obsevanjem in kemoterapijo. Je imel pa tumor tudi nekaj redkih, bolj ugodnih mutacij, ki so najbrž pripomogle k temu, da je med koncem prvega zdravljenja in drugo operacijo minilo kar 7 let. Ki treba reči, da med prvo pa drugo operacijo je pa izredno polno živo. To je imel koncertov, v opernih predstav. V tem času je Ambrož imel zgolj občasne simptome, kot so blagi epileptični napadi oziroma migrene, nismo točno vedeli, kaj je bilo. Sicer je pa normalno, da delal, koncertiral, poučeval, potoval in živel res polno življenje. To so pa slike od otroštva naprej. On je bil zelo pozitiven človek. Ambrož je med študijem politologije na ljubljanski fakulteti za družbene vede nekaj let delal tudi v kulturnem uredništvu Televizije Slovenija. A bolj kot novinarstvo ga je zanimalo umetniško ustvarjanje in je svojo kariero posvetil nastopanju in poučevanju solo petja. Naprimer, on je 6 jezikov obvladal. Že od 2005 pojem v nekem društvu, ki se imenuje Vereniging Vrienden van het Lied, kar bi prevedli Društvo ljubiteljev samospeva. In imam po 5 koncertov samospevov na leto in dvorane, sobe so vedno polne. Januarja 2022 so odkrili, da se tumor v možganih širi agresivno in neenakomerno. Drugič so ga operirali pod narkozo. Tokrat so se simptomi začeli vračati že po 1,5 leta in potrebna je bila 3. operacija, ki pa ni prinesla želenih rezultatov.
in da se je tumor razširil do te mere, da ni bilo več realne možnosti za podaljšanje življenja brez drastičnega poslabšanja njegove kakovosti. Neka biološka zdravila je dobival, obsevanja, nobene stvari niso več pomagale, ne? In zato je tudi potem ta glavni njegov kirurg, ker je pa res strokovnjak, je moj povedal, Ambrož, ni možnosti. V naslednjih 2 mesecih pa se je stanje samo še slabšalo, ne le fizično, ampak tudi psihično. Bolečine so bile vse hujše, lajšali smo jih z močnimi sedativi, ki so deloma pomagali, a so občasno vplivali tudi na Ambroževo prisebnost. Vidiš, kako propada, kako ne more več vstati, kako ne more več hoditi. Takrat pa, da so zdravniki rekli, da mu ni več pomoči, da samo še 3 mesece nekje življenja ima pred sabo, takrat si pa rečeš, se to je pa odrešitev za njega. Treba je poudariti, da nama nihče ni znal natančno povedati, kako se bo končalo Ambroževo življenje. Ena možnost je recimo bila, da bi preprosto padel v komo, iz katere se ne bi več zbudil, in ta možnost je bila recimo za Ambroža popolnoma sprejemljiva. Ena od možnosti pa je bila seveda tudi, da bi ostal zavesten, natrpel fizično in psihično, in to je nekaj, česar se je Ambrož res bal in čemur je upal, da se lahko izogne, za kar seveda ni bilo nobene garancije, ker je bil ta zadnji stadij bolezni relativno hiter in nepredvidljiv. Na Nizozemskem je pravica do evtanazije uzakonjena od leta 2002 in je kot taka del javnega zdravstva. Lani se je za prostovoljno končanje življenja odločilo 9958 ljudi, kar predstavlja 5,8% prebivalstva. Strokovna svetovalka je v bolnišnici Ambrožu in Matjažu predstavila vse možnosti, ki so na voljo pacientu, ki se bliža koncu življenja. In te so vključevale oskrbo na domu, hospic in evtanazijo. Kot rečeno, se te opcije nikakor ne izključujejo in pravzaprav je možno kombinirati vse 3. Ni, da so si želela, da bi Ambrož do konca ostal doma in da bi jaz skrbel zanj, in to je bilo na srečo možno in izvedljivo. Postopek evtanazije je administrativno obsežen in ima številne varovalke. Ambrož je najprej pisno izrazil željo po prostovoljnem končanju življenja mesec dni pred smrtjo. Ključno je, da je pacient, ki se odloči za evtanazijo, priseben. Osebni zdravnik, ki pri tem dejanju pomaga, pa mora živeti v neposredni bližini pacienta. Osebni zdravnik mora opraviti vrsto pogovorov s pacientom, ki mora vsakič jasno potrditi prvotno izraženo željo po evtanaziji. Mora ugotoviti, da je to res njegova odločitev, ne odločitev nekoga od njegovih. Ne? In zato so mu tudi poslali 3 zdravnike različne. Sam pogovor je potekal dober teden pred Ambroževo smrtjo, je bil pa to na nek način zelo prijeten pogovor primarno o Ambroževem življenju, svetovnem nazoru, načinu razmišljanja, pa tudi o nama kot paru. Poleg tega je Ambrožev zdravnik med vsakim pogovorom tudi na dan postopka jasno omenil možnost, da si Ambrož lahko premisli. Na Nizozemskem imajo pacienti lekarno v svojem okrožju in tudi lekarna lahko zavrne prodajo sredstev, ki omogoča smrt, kar se pri Ambrožu ni zgodilo. Še ena varovalka je občinski patolog, ki sem ga moral poklicati takoj po izvedenem postopku in čigar naloga je, da presoči, če je bilo vse opravljeno po črki zakona. Ta patolog je najprej opravil postmortem in si natančno ogledal intravenski kateter. Potem sta se pa z osebno zdravnikom umaknila v drugo sobo za pogovor, ki je trajal približno 15 minut. In šele po tem pogovoru, če patolog zaključi, da je postopek opravljen v skladu z zakonom, je osebni zdravnik oproščen kazenskega pregona. Človek dobi občutek, da pri taki zaščiti pred kakršnokoli zlorabo je potem tisto, da res lahko zaupaš sistemu. To je fotografija Ambroža uro pred smrtjo. Nam povesta starša, ki sta se od sina poslovila po video povezavi. Na vprašanje, ali sta ga kdaj želela prepričati, naj ne izbere evtanazije, sta odgovorila enoglasno. Ne, zato ker sva vedela, da Ambrož je vsako stvar, ki jo je delal, temeljito premislil. Smatrava, da je bila to njegova pravilna odločitev. Zadnji dnevi pred evtanazijo so bili kljub slabšanju Ambroževega fizičnega stanja pravzaprav zelo lepi, kakor mogoče to čuden zveni. Seveda je predvsem počival, kar je bilo precej lažje, ker je imel urinski kateter in medicinsko posteljo. Sicer pa je bil to čas upanja, da bo Ambrož ostal do dneva evtanazije dovolj močen in priseben, da bo lahko jasno potrdil svojo željo in odločitev.
Istočasno pa je bil to tudi čas za zadnje slovo od prijateljev, ki živijo v bližnji okolici, pa za najne pogovore o skoraj četrt stoletja dolgi pravljici, ki so jo skupaj živela. Sam dan evtanazije pa je bil za oba, se mi zdi, presenetljivo sproščen. Ambrož je bil na srečo popolnoma priseben in super razpoložen, kot da bi vso energijo prehranil prav za ta dan. Pred povdevom se je prek Skypa poslal od staršev in sestre. To je bilo zame zelo ganljivo. No. Potem pa je prišla ambulantna služba, da so mu strokovno namestili intravenski kateter. Malo zatem se nam je pridružila dobra prijateljica iz Nemčije in smo malo klepetali. Še 1 uro pred evtanazijo je Ambrož pojedel 2 kajzerci z mortadelo in spil dvojni espresso. Potem sta pa malo pred drugo popoldne prišla oba zdravnika, ki sta najprej Ambroža vprašala, če je pripravljen in še vedno odločen, da je evtanaziran, kar jasno potrdil. Potem smo se pa počasi pripravili na sam postopek. Oba zdravnika sta bila na eni strani posle, jaz pa na drugi skupaj na prijateljico. Izmenjala sva si še par zadnjih ljubečih besed, potem pa je zdravnik najprej vnesel sedativ, ki je v nekaj minutah že ustavil Ambroževo dihanje. Jaz sem ga držal za roko, ki je postajala čedalje hladnejša. Potem pa je vnesel še drug odmerek in to je bilo to. Ambrož je odšel popolnoma spokojno, z nasmeškom na obrazu. Jaz si lepše smrti ne znam predstavljati. Ambrož še ni bil star 50 let, ko je umrl. Njegov pepel svobodno, kot je tudi živel, nosita veter in morje. Ta situacija je zelo prav prišla, bi rekel, njemu kot rešitev, zaradi tega, ker je bil v taki državi, kjer to dovolijo. Če bi bilo to pri nas v današnjem času, bi pravzaprav še mogoče mesec ali pa še manj, ali pa mogoče mesec več, samo trpel. Ne? Bi pa pri tej temi trpljenja dodal še nekaj, na kar se rado pozablja. Čeprav sam pri odločitvi za Ambroževo evtanazijo nisem bil pomemben faktor, mi je zdaj, ko gledam nazaj, popolnoma jasno, da je način, na katerega se je lahko Ambrož poslovil, ne samo njemu, ampak tudi meni prehranil ogromno trpljenja. Sploh si ne znam predstavljati travm, ki bi jih lahko imel še danes, če bi se Ambrož neznosno mučil zadnjih dneh življenja, kaj še reče, me ne bi več prepoznal. In v tem oziru bi lahko rekel, da je Ambrož z odločitvijo za evtanazijo ne samo ohranil lastno dostojanstvo, ampak tudi na še en dodaten način izrazil neskončno ljubezen do mene. Pa pravijo, ja, se jim dajejo heroin. Ja, a to je pa v redu, da so morfi, ja. A to je pa v redu, da so zmedeni, da sploh ne vejo zase. Ker recimo Ambrož je bil umsko do zadnjega poln, ne. In prav kakovost življenja v tej zadnji fazi, vsaj tukaj na Nizozemskem, zelo pomembno in se mi zdi, da se pri debati o evtanaziji pogosto preveč osredotoča na dolžino življenja, premalo na kakovost. Ključno vprašanje tukaj je, a je vredno za nekaj dodatnih dni življenja iti skozi hude muke, ne samo za bolnika, ampak tudi za svojce. Se mi zdi, da je to zelo osebno vprašanje in da je zato pravica do evtanazije in s tem do izbire med kakovostjo in dolžino dobrodošla in dragocena. Jaz ne vem, če bi upal iti v to. Moram reči, da sem ponosen, da sem imel tazga sina.